nekdaj me je zanimalo tako poglobljeno razumevanje vseh pojavov, tako da pač fizika se mi je zdela zato primerna. Poleg tega mi je šel dobro v osnovni šoli pa v gimnaziji, tako da je bila še ta motivacija. Pa še pol na koncu sem pač slišala, da fiziki nimajo ravno problemov za zaposlitvijo, tako da je bilo to to. Ja, je. Tako v poprečju mi je bilo zelo zanimivo. Se mi zdi, da mi je dal ta nek širok pogled, da se lahko vsakega problema lotim na nek sistematičen pa nek logičen način. V bistvu to, kar sem hotla imeti, preden sem šla študirati. Tako čisto za študenta se mi zdi, da je prednost to, da se študentu ni treba naučiti ne dolgih knjig na pamet, ampak je pač potrebno samo razumevanje. To je vsaj zame prednostno. Potem, tako kar se naučimo, imamo par predmetov, kjer se zahteva projektno delo v skupini in to je pač zelo dobro, ker se nauči pač sodelovanja v skupini. Potem, kakšni drugi predmeti so taki, kjer si sam na projektu in to te v bistvu prisili, da se sam naučiš dokopati do znanja. Ja, drugače se mi pa zdelo, da so na naši fakulteti, da je uprava pač zelo človeška, da se res potrudijo za vsakega posameznika. Profesori se mi zdi, da res ne delajo nobenih razlik med študenti in da so pravični. Meni se je zdelo, da se je veliko predmetov ponavljalo. Da se jih je veliko ponavljalo, pa da so bili kar površno sestavljeni, da smo recimo kakšne koncepte se učili še preden smo imeli znanje, da bi jih sploh lahko razumeli. Tako da, če bi jaz lahko kaj spremenila, bi v bistvu zmanjšala število predmetov, torej bi pač ukinila te, ki se sam ponavljajo, pa bi potem več časa dala ta pomembnim predmetom, da pač ni treba to hiteti, pa da lahko bolj utrdi znanje. Meni je bilo to zelo lahko. Že kakšno leto, preden sem končala, sem vedela, da če hočem delati od mlada raziskovalka, da bom to dobila in to sem hotla, tako da ni bilo nobenega problema. No. Zdaj pa potem, ko bom pa dokončala doktorat, to pa še ne vem, kako bo. Če bom šla iz fizike, bo verjetno težje. Posredno, ja. Pač jaz zdaj delam doktorat pri profesorju, ki me je pač učil na fakulteti in sem pač stopila z njim v kontakt. Tako da je bila fakulteta kot nek medij med mano in pač trenutno službo. Ja, zdi se mi, da me je zelo dobro pripravil. Kot sem rekla, meni se je zdel naš študij precej teoretičen in pač jaz sem zdaj teoretični fizik, tako da sem dobila zelo veliko, skoraj vse znanje, ki sem ga potrebovala. Zdaj pa verjetno, ne vem, če se hočeš zaposliti v gospodarstvu, je pa malo težji. Predlagam jim sprotno učenje in veliko dela. Pa tako, no, da če česa ne razumejo, naj res pa si pomagajo sošolci, naj skupaj debatirajo, naj grejo do asistentov, profesorjev, pač oni so res pripravljeni pomagati. Sem veliko študentov, si pač ne upa pristopati.